Обгавате то за е, некие ще отемлуват мерки, не. Кой е тога кисто, брез душа? Па видим да е брез душа, я. Потребам пихат. Kači bi kaj narisale? Zdravo, profesorca. Zdravo, ne. Zdravo, mama. Zdravo, ne. Ja, jaz mislim, ko ona misli isto, kot jaz mislim, torej jaz mislim, ko bi lahko na tisti grdi kišti, ki so postavili poleg gospodnega doma, nekaj narisali gor. Ja. Čakaj. Na kakšne kište? A tisti kišti, kaj poleg kulturnega doma, je tam grdo pisatno. Mislim, dobro mislim. Samo, draga moja, brez skice. Treba skico narediti. Zdaj pa gremo po skice. Ajde, ajde. Čuta, jaz sem tu skic najši vzal, ne vem, kjera so vreje. Meni se to da osebno ful dobro zdi. Mi je tako precno, tončno. Mojen je pa moja bolša, gleda je veti barke, bole je na večje. Bole je tako. Gleda, jaz sem za napis tu, če se to uporabi. Ful, to bi lahko združili, ja. Kaj ste naredili skice? Meni se to pa zdi ful barvna, tako, pa to ti napisam je ful vredi zdi. Pa bi lahko izrežili nekaj to. Pa se je gor dali, to je pa tako celotno. No, meni je ta osebno zelo všeč, taka dinamična je, razgibana, brvita. Kaj pa jaz, mogoče bi pa to počisti dali? Ne, kaj pravite? Lahko, ja. Ja, odlična izbira. Bo treba pihat. Kišto robu skica momo, še vedno vam fini doći na neke fali. Kano? Ja, adio pamet, čim pa mi risali? Ko će bi ste? Točno to. Dame in gospodje, zgodilo se je nekaj nepredstavljivega. Nimamo odra. Ne moremo poleteti, ne moremo v zrak. Kaj ne naredimo?